In jaz, ko pogledam za nazaj, ko sem imela odnose z nekom, ki me je najbolj prizadel. Ja, dejansko sem najbolj metuljčke čutila, najbolj hype, najbolj sem bila živčna, ne. Je dolg čas, zdaj pa iščem druge ta hype, ne. In se mi zdi, da pol zgubimo interes do osebe, ko ni več onega rollercoasterja, ki je ful nek balance, ful neka umirjenost. In je tako, oh, to je ful boring, ne. Se mi zdi, da mora biti že na začetku ona umirjenost, ko si tako, da že vstopaš v nek odnos brez onih hajpalov momentov. In če so ful zavisne. Če se ti slabo počutiš v svoji koži, ne? Pa pa kaj, tam gre zavesa, bum, zdaj si pa ful dobro. On nima nič od tega. Jaz pa imam velik, a ne, stres, ne vem, eni, ali depresija, ali žalost, kar kol, ne spim, imam uničen dan, če se bolj so obremenjala zaradi enega komentarja, ne. Samo tega ne bo občutil, ne. In pa jaz si vedno na koncu rečem, ali so to kakje odnosi, ali je to ena random oseba, ki jaz sploh ne poznam. Lej, Laura, super si, če te kdo ne mare, je pač problem od njega. Zdaj bom to porečeno povedala, ampak ja sem že napisala poslovilno pismo, no, tako da sem bila tako ful low. Pač jaz jo nisem nič jedla, ne, sem bila na šutingu, pa meni bilo čez cool, da sem nič jedla, ne. Ne vem, sem začel prišla domov, sem pojedla vse in dala vse ven iz sebe in pač živela naprej, ne. Ko pomisliš, da bi pač se naredil samomor, si zelo pripravljen to narediti.